Danes sem imel tudi posvet z celotno našo stranko, z vodstvom stranke, bilo nas je 120. Povedal sem, kakšne so možnosti, da ne grem na to, se pač odpovem te časti in odgovornosti, ki mi je podelil predsednik države, ali da grem, da se pustim, ne, vsem poslankam in poslancem, da ko pridejo za zavese, odločijo, okrožijo, kar želijo. In moja odločitev je bila, da grem, in tudi celotna stranka Pozitivna Slovenija, ki je bila danes na tem srečanju, mi je izkazala popolno podporo in tudi stoji za tem, da sem jutri mandatar, ki bom predstavil svoj program, in tudi oni pozivajo, ne, vse svoje kolegice in kolege v državnem zboru, da pomislijo, kaj je dobro za Slovenijo.